Robert Lauter je tista oseba, ki ste jo spoznali v peti sezoni oddaje Klepet ob kavi. Gnostik, mistik, šaman, veliko imen mu dajo ljudje, včasih se ga tudi celo malce bojijo, a mogoče ima to neko podlago. Na koncu Robert je le bil zares vrhunski varnostnik z različnimi znanji, tudi tašnimi, ki v nekaj sekundah lahko ubijajo človeka. Ampak kaj ni zanimivo od tašnega varnostnika, res tistega, ta pravega deca, pa pravzaprav do šamana, gnostika, ki z različnimi procesi individualno ali v delavnicah pomaga številnim ljudem, da najdejo sebe, da najdejo svojo življenjsko pot, da postanejo bolj to, kar pravzaprav dejansko so. No, danes vas, naši dragi gledalci in gledalke, čaka prav posebna izkušnja. Robert bo namreč demonstriral določeno zadevo oziroma nas popeljal s sabo na potovanje. Spoznali boste kašno, tako da se kar lepo pripravite. Robert, lepo pozdravljen, dobrodošel. Lep pozdrav, Žiga. Hvala ti še enkrat, da si se tudi danes oglasil pri nas. S svojim zadnjim nastopom si me res zelo inspiriral in začutila sem to enost pravzaprav, da v angleščini mogoče lahko bolje povem, You are not alone, we are all one. Torej, vsi smo dejansko res eno in v velikih knjigah to piše, ampak ko pa to začutiš, je pa totalno druga izkušnja. Ja, smatra se, da smo v procesu tega, tudi v angleščini, return to oneness, se pravi, vračamo se k enosti, se pravi, iz te dualnosti je, se pravi, budočnost, se pravi, naše človeške rase, človeških biti, da se to, rečemo, nekako v celoti. To imelo tudi, tudi ime, naprimer, religija, prihiskala z besede religare, To pomeni ponovno združitev, kar je bilo ločeno. Se pravi, to gre vse to fazo noto, se pravi, to se dogaja. Torej, ven iz sveta, kaj je dobro, kaj je slabo, kaj je zgoraj, kaj je spodaj, kdo je dober človek, kdo je slab človek, ker v bistvu nič od tega ne obstaja. Seveda, to so vse tako te predelniki človek izmislil si. Se pravi, to nam tokom tega razpada na dva razcepljena. Se pravi, v momentu, ki je bil ta univerzum formiran, se pravi, ta polarnosti, se pravi, se je razcepljen, isto človek je razcepljen, se pravi, tukaj je ta faza ucelotljena, se pravi, je tisto, kar kemu težimo, rečemo, kar se izvaja zdaj. Robert, različna znanja imaš iz različnih področji, ljudje te poznajo kot gnostika, kot šamana, pa imaš pa tudi znanja, kako človeka ubiti v parih sekundah. Ja, to je bilo, se pravi, med treningem, se pravi, ko smo imeli usposabljanje za bodyguarde, se pravi, za varnostnike na uradu za varnost, se pravi, to je bilo zdaj nazaj, 22 let, 23 let. Tam je ta sistem, se pravi, mi smo rekli, temu izraelski sistem, se mogo repetirati pištole in tri naboje, strelite 1,3 sekunde. To je bilo tisto obdobje, jaz pravim, to je obdobje še pred tist, ki se še nis čist popolnoma rodil. To je bilo še preteklo življenje, se pravi, to kde. Po tistem, se pravi, ki se spoznaš, začne spoznavati sebe, se to spremeni. Ampak kako prideš od tega, da znaš tam pištolo, uno, tretje, vse te zadeve, do tega, kar pravzaprav danes si, pomagal si že številnim svojim znanjem in obvladaš različne tehnike, od školk, ki si nam jih tukaj metal, do dejansko procesov, ki jih delaš z ljudmi, izhode iz matrice, vse te, kako pride, kako se to zgodi? Se pravi, moj prvi korak je bil ta metoda od slovinskega, se pravi, ta spiritualna tehnologija, integralni Excalibur, delavnica, Enostavno me je pritegnil, jaz sem prometno nezgodil, sem komaj preživel prometno aorto, sem takrat dobil tudi noto. In po tistem se pravi je, po tej delavnici, men se pravi takrat se, rekel se, je svet odpre, se pravi vidiš realnost krog sebe in potem te samo vodi. Naprimer, potem sem vladil te metode spiritualne tehnologije in po me je tudi, ki je bilo to zaključen, me je povabil slovinski obirat in sem spoznal šamane, šamanske metode, te sodobne, ki so primerne, se pravi vse metode, ki so res narejene za tukaj pa zdaj za človeka zahodne civilizacije.
Veliko krat, ko se pogovarjam z ljudmi, ki imajo posebne, tudi celo paranormalne sposobnosti, so včasih živeli povsem drugačno življenje, potem pa se je zgodila kot neka nezgoda, ki je človeka spravila na pravi tir. Kako ti gledaš to nesrečo, ki se ti je zgodila? Na koncu koncu lahko te danes sploh ne bi bilo več tu. Ja se pravim, jaz sem, če se spomnim zdaj, sem rečem, da je to res mogoče najbolj srečen moment v mojem življenju. Slišiš se nenavadno, če se zletiš z drevesom z avtomobilom v drevo, se pravi, imaš raztrgano aorto, se pravi, se ne spomniš nič, potem se prebudiš v šok sobi, se pravi, v popolnem mavcu, se pravi, ne veš, kje si, kaj se dogaja, kaj se je zgodilo. Sam počutiš se pa neverjetno dobro, ne. To je bilo zame taka izkušnja. Kaj se zdaj dogaja, se pravi, nekaj. Dobro si se počutil. Ja, neverjetno dobro, ne. Se pravi, feeling je bil neverjetno, se pravi, sproščujoč v primerjavi s prej, ne. Ko in potem začneš poraziskovati, se pravi, tam malo meditacije, tam pa prideš v kontakt, se pravi, s to se prišel spiritualno tehnologijo, ne, in potem naprej šamanizem in fa, se pravi, tu kaj enkrat, rekel, resnično, ko si daš to željo, zdaj pa želim spoznati sebe, ne. Želim spoznati, kdo sem, se pravi, pride do prave stvari, se postavi na mesto. In predpostavljam, da je rehabilitacija dolgo časa potekala po taki hudi prometni nesreči. Ja, rehabilitacija tega poteka dolgo časa, ampak se pravi, tukaj je, ko bi rekel, jaz sem takrat prvič občutil, se pravi, da jaz nisem fizično telo, ne. Se pravi, da obstaja, da jaz sem, ampak fizično telo je samo del mene. Ker fizično telo je bilo polomljeno čist, ne? Čist popolnoma, ja. Da, ampak tudi se potem s fitnessom, športom, se pravi, se da to rehabilitirati, ne, in priješ v neko optimalno pozicijo glede na situacijo, kakor je bila, ne. Se pravi, seveda sem polom bregozdin tukaj prerezan popolnoma tukaj, se pravi, pa sem mu še umetno srčno zaklopko, so mogli tudi montirati kot posledico te nezgode, ne, tako da imam izkušen predvsej, se pravi, tudi teh, se pravi, teh si bil praktično, te operacije so težke, se pravi, mislim, ki traja 6-7 ur dlje, takrat se smatra, se lahko popolnoma rekapitulira, rečemo celo, a pa rekel, resetiraš celotno telo in če poznaš, se pravi, določi metode rituale, se staviš nazaj, skup boljši, kot si bil kdajkoli prej, ne. Pravijo, da duša to sama sebi naredi, da se vrže v neko tako situacijo, da potem lahko da drugo priložnost drugačnega življenja. Očitno je bilo tebi namenjen, da postaneš gnostik, šaman, učitelj, zdravitelj. Ja, se pravi, temu se reče, da kdo je spoznal sebe, ti veš, kdo si, se pravi, avtomatsko zaživiš svojo sodo. Ne moreš več iz tega ven, ampak osnova je zmeraj, da si to, kar si. Ne. Se pravi, da si to, kar si, se pravi, in tudi sam moš odkriti to. Ne. Da to jaz ne moram nikomu povedati, s procesi lahko sam prideš do tega, ampak so procesi so samo kot bergla, se pravi, ki te pomagajo, to v bistvu je ta tvoja intuicija, tvoja želja potem, da spoznaš to. Se pravi, ti ljudem nisi guru, ki jim bo dal smisel življenja in ne vem, kaj še vse iluzije si ljudje naredijo, ampak v bistvu mentor. Ja, v bistvu samo pomagaš z metodami, se pravi, da sami sebi odkrijejo. Ni, se pravi, tudi ne, recimo, če imam en tak primer, naprimer, če namo, recimo, Buda, ne, Buda, ki je rekel 2500 let nazaj, je rekel, rečemo, jaz, ko se bom vrnil, čez 2500 let, se bom vrnil kot Maitreja. Maitreja pomeni prijatelj, ne. To pomeni, da tiste včasih je bilo potrebno, se pravi, da je bil nek guru, se pravi, neka avtoriteta spiritualna, ne. Danes, se pravi, to se deli med prijatelji, se pravi, ker spoznaš, veš, deliš naprej in to je vsa ta umetnost, ne. Ker ljudje ponavadi veliko prej, ne, bom rekla, zdaj grdo nasedajo ljudem v čudnih oblačilih, pa sploh, če so z Indije, pa ne vem, kaj še vse, ki iščejo neko duhovno znanje, pa je to pravzaprav vse popolnoma odveč. Seveda, to je moja izkušnja, to popolnoma odveč. Se pravi, če ti hočeš nekoga, rečemo, ali iščeš gurija, učitelja, se jaz pravim, recept je zelo enostaven, ne. Približaj se temu človeku, pogledaj, kakšen je njegovo življenje, kako on živi, če ti hočeš tako živeti, delaj tako, kar on dela. Se pravi, če ne more sam, če sam ni, se pravi, če nima v redu odnosov, sam s sabo, s drugimi, če finančno ni stabilen, ne, se pravi, kako bo te pomagal, če sebi ne more, ne? Absolutno se strinjam. Sam si oče petim otrokom, celo, kaj dedek si že celo? Ja, imam tudi dva vnuka, 9 pa 5 let stara. Wow. Lepo, lepo. Nikoli ti ne bi rekla niti. Zelo dobro zgledaš oziroma vidim, da živiš izven časovnice kronološkega staranja in to je pravzaprav tudi povezano s tem, kar nam boš danes pričaral, ne? Tako, se pravi, danes bo ta del, drugi del, druga faza, če rečem. Prva spiritualna tehnologija, slovinski, se pravi, tisto,
To je bilo stotine individualnih procesov, desetine delavnic, ne? In potem se pravi, prije ta faza šamanizma, srečal sem v Beograd, me povabil slovenski in pride šaman, pride, boš videl ta vlada, ne? In smo šli do Asek. In takrat se je zgodilo, takrat je bilo to veliko bombardirano v Beogradu, ja. Se pravi, smo mogli, ne, čez meje, tudi smo imeli probleme. On ni mogel prijeti, ta šaman ni mogel prijeti, bil pa že dva meseca prej. In sem jaz prišel tja, pravi, daj, potimo mi demonstrirali, kar nas je on naučil. Ne. In jaz se usedem tam, on začne, pravi, samo zapri oči, začnejo nekaj klikati okrog mene, jaz ostanem gor in kar nekaj vidim, telo čist lahkotno, se pravi, vse tiste operacije, tiste, kot jih ni bilo, kaj to, ko se je to zgodilo, ne, ko je to možno. Ja. In takrat me integrira, me zanima se, tukaj pa ne ena prava stvar, nekaj se lahko šir naprej, ne, se pravi, ne tisti, sam eden zna, pa samo k njemu možeš stalno hoditi, ampak gdje res nekaj, kar je zelo uporabnega in sem bil pa čez dva meseca spet pri njemu, v Beograd smo se srečali, pa sem mu tako organiziral v Sloveniji te delavnice in on je pa meni organiziral, se pravi, intenziv gnoze, pa te spiritualne tehnologije v São Paulo, na inštitutu za neošamanizem, pa Žeja. Wow. In tam sem se pa, se pravi, te šamanske metode rekel, naučil enostavno, rekel, čisto odprt na to. Za mene so bile izredno izostavne, en proces, ki je bil tam narejen, jaz sem vladal to, ne, se pravi, to je bilo, wow. To je bilo noter, sem videl, da imam to vse noter tudi, ne, in je tam vse drugače, rečemo, kar ti pri spiritualnih tehnologij, ti zapreš oči, greš notranji svet, ne, se pravi, ti noben nima pogleda same. Tukaj v šamanizmu pa telo uživi, ne, te ostane gor, ne, in se začne aktivirati, rečemo, pri šamanizmu je telo vedno v gibanju, ne. Ker se ukvarjaš, zavest telesa se prebudi in tukaj najbolj pomembno je, da ti kot da dojameš, se pravi, te vzorce, ki so bile vtisnjene v tvoje telo in pa ti kot, se pravi, kot atman, kot neskončna duša, da vsa razlika, ne. Rečemo, te osnovna delavnica, ki se začne se zmeniti tako, da ti kot fizično telo, kako občutiš, rečemo, določen stvar, kako občutiš partnerja, kako občutiš službo, denar, tata, in kako ti kot neskončna duša, se pravi, kot ta enost, iz tega enosti in ljudje opazijo konflikt, ne. Konflikt in to je, rečemo, ta konflikt, ki je opažen, aha, istočasno se je javil cilj, zdaj moram pa jaz to, hočem to uskladiti skupaj, ne. In tako delavnice se to dogaja, se pravi, da se to... Wow. To imaš te imenovane živalski vzorci, ki jih ne rabimo več, ne. Ja. Rečemo, kar pred 10 tisoč leti smo rabili, se preživel v naravi, rečemo, te napadlo, no, na medved, karkoli, se sproši, adrenalin, šibaš, ne, se pravi, takrat pokuraš, mišice to rabijo, ne, danes gledaš internet, gledaš dnevnik, se sproži 10-krat toliko adrenalina, ampak ne gre nikamor, te imaš pa te bolezni, se pravi, poviša kolesterol pa to, ne. Se pravi, to se povrne obrabe, telo se uskladi s tistim, kar rečemo ti kot resnični jaz, kot duša, kar zahteva. Najprej, nujno te moram to vprašati, velikrat govoriš o delavnicah, individualno itak se ljudje zmenijo s tabo, ne? Ampak delavnice imaš objavljeno tukaj na spletni strani? Ja, vse je to na spletni strani. Ok, kako imaš spletno stran? www.altorion.si Altorion.si Ok, torej altorion.si, hvala lepa, torej individualni in vse te delavnice, a gremo zdaj tole v akcijo? Lahko, se pravi, le, zelo, če bomo demonstrirali. Enostavno, se pravi, tukaj bom delal z gledalci, ne, se pravi, ja. Se pravi... Z vami bo zdaj delal. Evo, se pravi, delam zdaj z vami, govorim v prvi osebi. Se pravi, tukaj priporočam se, sam zapreš oči, za kratko moment bo te zaprl oči, zapreš oči. Probaj se pravi, biti se pravi odprt na mene, se pravi, kot rečemo s to otroško odprtostjo, uporabljamo svet domišljije, kjer je vse možno. Se pravi, trajalo bo 3-4 minute. Jaz sem mu povezal z vsem, kjerkoli jaz zdaj, kjer bo v prihodnosti, kdajkor gledal. Se pravi, na tak način. Bomo šli na samo potovanje. Vsaj en delček, mi pravimo temu soul retrieval, da se vrne del sebe, ker je bil izgubljen nekoč v preteklosti. Pa rejmo kar, se pravi. Zdaj malce... Zdaj me še gledate, se pravi, malo ti imate odprte. Jaz se povezal. Ok, zdaj pa zapreš oči. V svoji domišljiji, ki je vse mogoče, se dvigneš nad svoje telo. Že nazaj v preteklost. Še preteklost. In vidiš moment, dogodek, da ti srečen izpolnen. Mogoče najbolj srečen moment v tvojem življenju v preteklosti. Se spustiš v svoje takratno telo. Čutiš, vidiš, pa občutiš, kar ste kot občutil. Čutiš jasnost,
da vse, kar je bilo, je in bo, enostavno je. Čuti moč, da si svoboden, neodvisen, neobremenjen z okolico, z drugimi ljudmi. Da si to, kar si. Sočasno čutiš povezanost z drugimi ljudmi, z naravo, vsem obstoječim. Čutiš to zavest, da si ti del vsega, da je vse del tebe. Čutiš brezpogojno, absolutno zavest o vsem, kar je v tebi. Izven tebe je del tebe. Ravno to občutiš radost, ekstatično življenje. Da je vsega življenje maksima. Samo je. Zdaj se iz tega obdobja dvigneš. Greš počasi, greš proti sedanjosti. In z viška opizuješ, kako se vse svoje dosedanje življenje spreminja. Usklajuje s to jasnostjo, močjo, ljubeznjo, brezpogojno radostjo. Prideš stanje tukaj in zdaj, se počaš, spustiš svoje telo, začutiš težo svojih telesa, se nahajaš, počasi odpreš oči. Wow. Ja, to si bil soul retriever, se pravi, tukaj je, smo šli tako osnovno, samo se pravi, izbereš mu, ampak drugače pa to se uporablja pri včasih pri hudih travmah lahko tukaj. Ne? A res? Se pravi, greš nazaj v preteklost, v travmo soočenje in uporabljaš tako imenovano proces iz meta pozicije. To pomeni, da vzajameš vse točke, rečemo, kjer je koli so bile pomembne. Mm-hmm. Naprimer, če je bilo, ne vem, če je bilo kakšno, če je bil dodaj napaden, fizično napaden, ja. Zdaj, to situacijo, vstopaš v sebe, pogledaš se pravi z tvojega vidika in vstopaš v napadalca tudi, njegov zorni kot se pravi se neutralizira. Wow. Je, in potem pa še ostale, če je mogoče še ostal nekdo, ki je gledal. Opazovalce tudi z njihove, se pravi to snameš na boj, diskriraš in se vrneš, se pravi s to kompozicijo, ki je bila pred tem dogodkom. Ne? To malo to občutijo, se pravi, jaz nisem že rečeno benega, dejansko občutijo kot olajšanje, sprostitev, energijo, se pravi toplo rata ljudem vedno. To so taki procesi, se pravi, ki je res sodobni, no, se pravi tako da. Da dejansko oduzameš te čustvene naboje, ker jaz sem slišala, da to, ko pol premlevamo pa za nazaj, da to dejansko sam še večje sranje si delamo. Ja, se pravi, če se ti spominjaš nekega dogodka za nazaj, pomeni, da je čar, da je naboj še vedno tam. Ne? Mm. Če je stvar razrešena, ne obstaja več. Mm-hmm. Se pravi, ni več. Mm-hmm. Se ne spomniš več, ne? Ja. A ja, jaz sem pa mislila, imam slab spomin. Ja. Tako da, ker tukaj pa šamanskih procesih, se delam individualno, se pravi, bistveni element je prvo, da se odkrije, se pravi, a je vzrok neke težave, se pravi, a je to del človeka, ja. A je od nekoga drugega. Ne? Ja, recimo tukaj imamo, se pravi, včasih so precej imaš heavy momente tudi, so težke situacije. Zdaj, jaz se spomnim prav s tem šamanom, ki sem bila v Zagrebu, ne? Ja. V Zagrebu, ki je bil moment, se pravi, takrat sem bil na začetku, ko sem jaz še spoznal te metode, ki se je on tudi čist zgubil, čist je bil fertik, rečemo se je osedil ven in rekel, jaz nisem, rekel, tukaj tega še nisem doživel. Ne? In delala sva skupaj proces na bolničarki, ki je bila na frontni liniji v Vukovarju, med ko so imeli Srbi pa Hrvati, se pravi, in ona je kot bolničarka je na levo stran hodila, se pravi, pomagati, rekel, srbskim, pa Hrvatom, se pravi, obojem skupaj. Ne? Ja. In tam je rekel, in on je videl, da v momentu, ki je skoraj dejansko, je kome, še jaz sem bil, sem že kar bilo, rekel, ja, videl sem tam, rekel, tam je imela na sebi, je imela del duše, rečemo, otroka, ki je gledal, ki so njegovo mamo mučili do smrt. Wow. Se pravi, je rekel, ki dejansko odprte šamanske prezive, reš noter, ampak to potem noter zaideš, sprostiš, ne? Ja. In ona, se pravi, ona, ki je ostala gor, to je drug človek, ne? Se pravi, ni, vsa ta teža zgine, se pravi, vse se neutralizira in poje, če se spozna, se pravi, običajno se takrat, če so res hude travme, se priporoča, pa res, da greš na to metodo, da spoznaš sebe, da dojameš, da se potegneš ven iz vsega tega in z vidika, se pravi, te najvišje zavesti, se pravi, te spiritualne tehnologije, ker rečemo, ker najvišje stopnje zavesti, da vidiš, da je to igra, ki si se ti sam odločil, ne? Da je to igra, sam so tudi vstopil, hotel si imeti to izkušnjo in takrat pa izgine celotna bojne. Cela, se pravi, ko bliko, cela vojna izgine svojega. Pa v bistvu izstopiš iz vloge žrtve. Ja, tako. Se pravi, vidiš, kompletno vidiš resnico tako, kot je. Ne? Da si vse zbral. Tako. In da je vse darilo.
Tako da je vse darilo, se pravi, da skozi to izkušnjo, ki je izredno težka, se pravi, si ti spoznal svojo resnično naravo. Ne? Wow, izjemno. Najlepša hvala, Robert, za tole popotovanje izven časovnice. Hvala ti lepa za vse informacije. In, wow, kaj se obstaja, a ne? In kako zanimivi ljudje, kaj vse torej nosi naša ljuba dežela Slovenije. In če vas je to pritegnilo, potem tako in tako veste, ste začutili in že brskate tudi po spletni strani, kdaj bo kakšna naslednja delavnica, da se ji lahko pridružite in spoznate tisto osebo, ki je zares najpomembnejša v vašem življenju in to ste vi sami. Ker če se človek strinja, potem se ponavadi tudi njegova duša strinja, če je to prišlo že do mene ali pa me poklical, me kontaktiral. Obstaja pa nekaj malo ljudi, ki pač na nivoju duše ne dovolijo dostopa do akaških zapisov.